Živjo in dobrodošli v novem vlogu. V tej seriji z Maksom odkrivava Primorsko. Nazadnje sva vas peljala na morje in naredila en tak konkreten uvink čez Štanjel in Lipico, kar vam absolutno priporočam. Danes pa odkrivava okolico Portoroža. Ker kakor ste naj do zdaj spoznali, veste, da mi dva nisva za gužbo, pa komercijalo, pa za neke te klasične stvari, ampak vedno rada obiščeva kaj noga. In tale krožna pot iz Seče, ki jo danes hodva, je taman. Mi dva sva z vozičkom, tako da je primerna za vozičke. Cirka 6 km dolga, nezahtevna. Ima pa čudovite razglede, tako da pridite z nama. Ampak sečoveljske in strunjanske soline so dejansko edine soline na tem predelu Jadrana, ki še vedno predelujejo sol po tradicionalnem postopku predelovanja. Tako, da skoli. Krožna pot se začne z izhodiščem v Seči, avtomobil pa lahko pustite kar na parkirišču za sečoveljske soline. Od tam potem nadaljujete po strmi z granitnimi kockami tlakovani poti do same magistralke in od vrha te ceste se potem držite levo ter nadaljujete v smeri proti Luciji. Na začetku vas bo sama cesta vodila skozi prelepe vinograde in sadovnjake in od tu se bo razprostiral res čudovit razgled na sečoveljske soline. Naprej nas potem pot vodi do samega vrha tega majhnega rta, od katerega imamo čudovit razgled na cel Portorož in Lucijo. In po samem vrhu se razprostirajo čudovite skulpture Forma Vive, ki so definitivno vredne ogleda. Potem pa se lepo spustimo po taki strmi cesti do kampa Lucije in pridemo že na nadmorsko višino morja. Tukaj potem se lahko sprehodimo do same ribogojnice Fonda, do vrta kaktusov, ki je bil sicer v času najinega obiska zaprt, do stare ladjedelnice in starega pristanišča, ki je v bistvu zelo fotogeničen. In potem lepo krožno nadaljujemo nazaj v smeri našega avtomobila skozi krajinski park Sečoveljske soline. Povedati, da sva s tem izletom danes čisto obrla sliko o Portorožu, ki sva ga prej imela drugače v glavi. Tako da ja, na koncu nama je znesel cirka 2 ure hoje. Ogromno enih lepih stvari sva videla in definitivno se še vrneva. Ali tekaško, ali pa peš. Tako da to je za enkrat to, zdaj sem pa naredila komercijalen postanek. In to je to. Dej pa, Maksi!